Sodišče je vrhovni branik ustave. A veste, čigave besede so to? To so besede gospoda Anžeta Logarja, poslanca poslanske skupine SDS, ki je te besede izrekel na večernem soočenju na Pop TV s kandidatko za predsednico republike. Ker ona je namreč rekla, da je vrhovni branik ustave predsednik oziroma predsednica republike, gospod Logar pa jo je popravil. In prav imate, gospod Logar. Vrhovni branik ustave je ustavno sodišče, ki je bilo tukaj popolnoma jasno. Določbe družinskega zakonika, ki se sedaj spreminjajo, so v nasprotju z ustavo. Gre za diskriminacijo na podlagi osebne okoliščine, to je spolna usmerjenost, kar naša ustava prepoveduje. Odločitev ustavnega sodišča je treba izvršiti, sama jo celoti sprejemam in spoštujem. Polemiziranje z ustavnim sodiščem strani poslank in poslancev je najprej neprimerno, kaže pa tudi na nepoznavanje osnov ustavne demokracije. Navajanje, da obstaja neka knjiga, ki je nad ustavo, pa je popolnoma nesprejemljivo in z vidika spoštovanja ustave kot najvišjega pravnega akta v državi nevarno. Mimo grede, prejšnji teden se je na seji veliko govorilo o otrocih, o njihovih pravicah in koristih. Oporekanje ustavnemu sodišču je bilo seveda namenjeno le vzbujanju negativnih čustev in pa politični propagandi. Včeraj je bila v tej dvorani konferenca za boljšo prihodnost otrok. Prišli so tudi biološki starši in rejniki otrok s posebnimi potrebami in otrok, ki živijo v revščini in nasilju. Kdo od gorečih zagovornikov pravic in koristi otrok se je tega posveta udeležil? Vprašanje je seveda povsem retorično. Odločitev ustavnega sodišča sprejemam, spoštujem in z njo ne polemiziram. Prepričana sem, da nam bodo otroci v prihodnosti zanjo hvaležni. Glasovala bom za